Lekcija 1. Nadaljnja komunikacija. Naj zberem številke in se kmalu vrnem k vam. Sliši se dobro. Cenim, da si vzel čas za to. Seveda, želim zagotoviti, da sprejmemo najboljšo možno odločitev. To je pameten pristop. Imeti vse informacije veliko pomaga. Na koncu bi rad vedel, če potrebujete kaj drugega od mene. Da, če bi lahko preverili časovne roke za dostavo, bi bilo to koristno. Absolutno. To bom poskrbel, da bom vključil v svoje nadaljnje nadaljevanje. Hvala. Z vsemi temi informacijami se počutim bolj samozavestno. Vesel sem, da to slišim. Poskrbite, da smo dobro pripravljeni. Lekcija 2. Obalna kultura. Okoli obale so ribiške vasi. Precej slikovito je. To se sliši čudovito. Všeč mi je čar obalnih skupnosti. Da, kmetovanje je pomembno tudi v regiji, zlasti za lokalno gospodarstvo. Resnično. Tega nisem vedel. S kakšnim kmetovanjem se ukvarjajo? Pridelujejo različne pridelke, vključno s sadjem in zelenjavo. To je zanimivo. Stavim, da so lokalni trgi živahni in barviti. Absolutno. Sveži pridelki z tega območja so velika privlačnost za obiskovalce. Sliši se kot čudovit kraj za doživetje lokalne kulture. Res je. Veliko se lahko naučiš o skupnosti tam. Lekcija 3. Vpliv narave. To je dobra točka. Elementi, ki jih navdihuje narava, lahko vsakemu prostoru dodajo občutek miru. Popolnoma se strinjam. Vnos na prostem je lahko tako pomirjujoč. Da, in ustvarja povezavo z naravo, po kateri hrepenijo mnogi ljudje. Točno. Rastline in naravni materiali lahko resnično spremenijo sobo. Ste že poskusili vključiti naravne elemente v svoj dom? Da, imam nekaj rastlin, ki resnično poživijo mojo dnevno sobo. To je fantastično. Slišal sem, da lahko rastline izboljšajo tudi kakovost zraka. To počnejo. Poleg tega prostoru dodajo pridih življenja in barve. Morda bom morala dobiti tudi nekaj za svoje mesto. Lekcija 4. Potovalne aspiracije. No, želim raziskati novo mesto in se sprostiti na čudoviti plaži. To se sliši kot popoln pobeg. Imate v mislih določeno destinacijo? Razmišljam o nekem tropskem, morda tudi z bogato kulturo, ki ga bom raziskoval. To bi bilo neverjetno. Mešanje pustolovščine s sprostitvijo je najboljše iz obeh svetov. Točno! Rad bi doživel tudi lokalno kulinariko in aktivnosti. Ste razmišljali o tem, kako dolgo bi radi ostali? Razmišljamo o enem tednu, to bi moralo dati dovolj časa, da uživam v vsem. To se sliši idealno. Imeli boste dovolj časa za sprostitev in raziskovanje. Komaj čakam, da začnem načrtovati to potovanje. Lekcija 5. Jutranji sprehodi. Ta park se sliši kot nalašč za jutranje sprehode,
Resnično uživam v začetku dneva na prostem. Absolutno. Svež zrak in pokrajina lahko resnično postavita pozitiven ton za dan. Strinjam se. Bi morali kdaj iti skupaj? Ja, to bi mi bilo všeč. To bi doživetje naredilo še bolj prijetno. Mogoče lahko vsakič, ko gremo, raziščemo različne poti. To se sliši kot zabavna ideja. Ohranja stvari zanimive. Poleg tega se lahko motiviramo, da se tega držimo. Točno. Imeti sprehajajočega prijatelja je vso razliko. Načrtujmo torej za začetek prihodnjega tedna. Če Lekcija želite priti 6. do spomenika, se Potovanje lahko peljete s okoli. taksijem ali uporabite javni prevoz. To se sliši priročno. Je javni prevoz enostaven za navigacijo? Da, zelo enostaven za uporabo, zlasti znaki v angleščini. To je dobro vedeti. Zdaj se počutim bolj udobno pri uporabi. Poleg tega je odličen način, da med potovanjem vidite več mesta. Strinjam se. Med vožnjo rada opazujem lokalni življenjski slog. Točno. To prispeva k splošni izkušnji obiska novega kraja. Bi morali poiskati najboljše poti, preden gremo? Vsekakor! Načrtovanje vnaprej nam lahko prihrani čas in stres. Lekcija 7. Preverjanje vremena. Vsekakor! Mimogrede, ste že preverili vreme za jutri? Ne, nisem imel priložnosti. Ali naj bi deževalo? Slišal sem, da je morda nekaj tušev, zato je dobro preveriti. To bi bile koristne informacije. Morda bomo morali prilagoditi svoje načrte. Točno! Vedno je bolje biti pripravljen na spreminjajoče se vreme. Bi morali za vsak slučaj pakirati dežnike? Ja, mislim, da je to pametna ideja. Bolje varno kot žal. Strinjam se. Poskrbel bom, da s seboj prinesem svoje. Odlično! Upajmo pa na čisto nebo. Lekcija 8. Obisk bolnišnice. Jutri imam izlet v bolnišnico. Moram odstraniti tonzile. Oh ne, to se sliši nekoliko zastrašujoče. Ste živčni. Malo, ampak vem, da je to običajen postopek. To je res. Veliko ljudi je to storilo brez kakršnih koli težav. Točno! Samo želim zagotoviti, da bo vse potekalo gladko. Razumem. Imate koga, ki bi vas vzel? Ja, moja družina me bo podpirala. To je super. Podpora je velika razlika. Upam, da bom kmalu spet na noge. Lekcija 9. Vstopnice za javno slovesnost. Pomen je bilo majhnih vstopnic. Te vstopnice so bile podeljene ljudem, ki so se udeležili javne slovesnosti. To je zanimivo. Kakšna slovesnost je bila? To je bilo praznovanje dosežkov in mejnikov skupnosti. To se sliši smiselno. Ali so imeli vsi priložnost sodelovati?
Da, vstopnice so ljudem omogočale udeležbo in uživanje v praznovanjih. Obožujem takšne dogodke. Resnično združujejo ljudi. Točno! Spodbuja občutek skupnosti in ponosa. Ali so bile kakšne posebne dejavnosti ali predstave? Da, bili so govori, glasba in celo nekaj lokalnih stojnic s hrano. Lekcija 10. Navada grizenja nohtov. Ne vem, ali se bo moj brat kdaj nehal griziti nohte. To je lahko težka navada, ki jo je treba prekiniti. Ali se želi ustaviti? To počne, vendar se zdi, da se vsako leto bori s tem. Lahko si predstavljam. Pogosto je lažje reči kot narediti. Vsak januar se namerava ustaviti, vendar nikoli ne traja dolgo. Zanimivo je, kako so navade lahko tako vztrajne. Da, in včasih je za spremembo potrebno več kot moč volje. Mogoče bi lahko poskusil nekaj tehnik, ki bi mu pomagale prenehati. To je dobra ideja. Pozitivna okrepitev mu lahko deluje. Lekcija 11. Nakup nove pečice. No, pred kratkim sem kupil novo pečico blagovne znamke, znane po svoji učinkovitosti. To je vznemirljivo. Katere lastnosti ima? Ima možnost samočiščenja in različne načine kuhanja. To so odlične lastnosti. To mora olajšati kuhanje. Da, in hitro se segreje, kar je velik prihranek časa. Vidim, zakaj ste izbrali to blagovno znamko. Učinkovitost je ključna v kuhinji. Točno! Želim porabiti manj časa za kuhanje in več časa za uživanje v obrokih. Ste že preizkusili kakšen nov recept z njim? Še ne, vendar se veselim kmalu eksperimentiranja. Lekcija 12. Vključevanje skupnosti. V zadnjih 20 letih smo resnično bili v skupnosti že od samega začetka. To je impresivno. Izkazuje močno zavezanost lokalnemu razvoju. Absolutno. Toda ali smo bili pripravljeni na izzive na poti? To je dobro vprašanje. Pogosto je veliko bolj zapleteno, kot se zdi. Da, stavek preveč preprost pogosto ne zajema resničnosti. Točno. Delo v skupnosti zahteva veliko predanosti in prilagodljivosti. Ste v tem času opazili kakšne posebne spremembe v skupnosti? Da, narejenih je bilo veliko izboljšav, vendar izzivi ostajajo. To je neprekinjeno potovanje, kaj ne? Lekcija 13. Zahteve za zaposlitev. Kakšne so zahteve za to delovno mesto? Močne komunikacijske sposobnosti in izkušnje so bistvenega pomena. To je smiselno. Komunikacija je ključna v vsaki vlogi. Absolutno. To je ključnega pomena za timsko delo in sodelovanje. Ali potrebujejo tudi kakšne posebne kvalifikacije? Da, pomembne so lahko tudi ustrezne diplome ali certifikati. Vidim. Dobro je vedeti, na kaj se pripraviti. Zagotovo. Imeti prave veščine lahko veliko razliko.
Ali razmišljate o prijavi na podobno delovno mesto? Lekcija 14. Načrti večerje. Drugače naj naredim. Mogoče pražene zelenjavne testenine in sveža solata? To se sliši okusno. Pražena zelenjava doda tako odličen okus. Strinjam se. Poleg tega je zdrava možnost, ki jo je enostavno pripraviti. Da, in lahko ga prilagodite s katerokoli zelenjavo, ki jo imate pri roki. Točno, to je odličen način za porabo ostankov. Ali nameravate dodati kakšne posebne omake ali začimbe? Razmišljamo o česnovi in zeliščni omaki za izboljšanje okusov. Džem, to bo res dvignilo jed. Komaj čakam, da ga preizkusim. Lekcija 15. Izposojanje predmetov. Če si želite kdaj izposoditi moja orodja, seveda bodite previdni z njimi. Hvala, to cenim. Katera orodja imate? Imam vrtalnik, nekaj ključev in brusilnik. Vsi so v dobrem stanju. To je popolno. Vrtalnik bi lahko uporabil za nekatere domače projekte, ki jih imam v mislih. Ne pozabite jih vrniti v istem stanju, prosim. Absolutno. Dobro bom poskrbel zanje. Za koliko časa si jih lahko izposodim? Teden bi moral biti v redu. Če potrebujete več časa, mi sporočite. Sliši se dobro. Poskrbel bom, da bom svoje projekte hitro zaključil. Komaj čakam, da vidim, kaj ustvarite. Lekcija 16. Zdravstvena osredotočenost. Hej, kako si? Slišal sem, da ste se osredotočili na svoje zdravje. Dobro mi gre, hvala. Da, trudim se bolje jesti in redno telovaditi. To je fantastično. Katere spremembe ste naredili doslej? Začel sem pripravljati obroke in zjutraj hoditi na tek. To se sliši odlično. Priprava obrokov lahko prihrani veliko časa med tednom. Točno. Pomaga mi, da se držim svojih ciljev zdrave prehrane. Uživate v teku? Jaz sem. To mi očisti in poveča mojo energijo za ta dan. To je super. Nadaljujte, sliši se, kot da ste na pravi poti. Lekcija 17. Varna potovanja. Z veseljem vam pomagamo. Privoščite si varno potovanje in nam sporočite, če potrebujete kaj drugega. Hvala. Resnično cenim vso vašo pomoč. Seveda, želimo zagotoviti, da ste dobro poskrbljeni. To mi veliko pomeni. Mislite, da bi moral spakirati kaj posebnega? Priporočam, da preverite vreme pred odhodom. Odlična ideja. Poskrbel bom, da to storim. In ne pozabite nositi potrebnih dokumentov. Da, še enkrat bom preveril potni list in vozovnice. Popolno, varna potovanja in komaj čakam, da slišim za vaše potovanje. Lekcija 18. Tržne raziskave. Absolutno. Izvesti bi morali tržne raziskave, da bi bolje razumeli potrebe strank.
To je pametna poteza. Na katera specifična področja bi se morali osredotočiti? Mislim, da bi morali preučiti želje kupcev in nakupne navade. Da, razumevanje našega občinstva nam bo pomagalo ustvariti boljše izdelke. Točno, pomembno je vedeti, kaj najbolj cenijo. Bi morali poslati ankete ali opraviti intervjuje? Kombinacija obeh bi lahko zagotovila celovit pogled. To se sliši kot trden načrt. Začnimo pripravljati nekaj vprašanj. Navdušen sem, da vidim, kakšne spoznanja lahko zberemo. Lekcija 19. Načrtovanje potovanja. Hej, ste razmišljali o načrtovanju potovanja pred kratkim? Ja, želela sem raziskati nove kraje. To se sliši vznemirljivo. Imate v mislih destinacijo? Razmišljam o nekaj možnostih, morda nekje tropsko. Tropsko zveni neverjetno. Kaj vas privlači na teh lokacijah? Obožujem plaže in priložnost, da doživim različne kulture. To je odličen razlog. Ste že prej veliko potovali v tropske kraje? Ne toliko, kot bi si želel, zato bi bila to odlična pustolovščina. Poglejmo nekaj možnosti skupaj. Lekcija 20. Pisarniške zahteve. Imam nekaj informacij, ki jih ljudje v pisarni potrebujejo. To je lepo slišati. Kaj potrebujejo? Kdaj boste morali obiskati pisarno, da zberete vse potrebne podrobnosti? To je smiselno. Pogosto je lažje dobiti informacije osebno. Točno, srečanja iz oči v oči lahko hitro razjasnijo marsi. Naj pripravim kaj za ta obisk. Da, prinesite seznam vprašanj, da boste zagotovili, da pokrijete vse. Jaz bom. Sliši se kot produktivno srečanje pred nami. Vsekakor! Prepričan sem, da boste zbrali vse potrebne informacije. Lekcija 21. Karierne nastavitve. Kakšna je vaša želja za vašo kariero? Odprt sem za različne panoge, vendar imam v mislih nekaj priljubljenih. To je odličen pristop. Katere panoge razmišljate? Še posebej me zanima tehnologija in zdravstveno varstvo. Oba sta hitro rastoča polja. Kaj vas privlači k njim? Všeč mi je, kako lahko tehnologija izboljša življenje, zdravstveno varstvo pa je vedno bistveno. Absolutno. Dobro je delati na področjih, ki naredijo razliko. Da, želim se počutiti izpolnjeno pri svojih poklicnih odločitvah. To je pametna perspektiva. Nadaljujte z raziskovanjem teh možnosti. Lekcija 22. Prehranjevalne navade. Veste, ponavadi se vrne z bolečinami v trebuhu, ker toliko poje. Resnično, to se sliši neprijetno. Se od tega kdaj uči? Pravzaprav ne. Zdi se, da preveč uživa v hrani, da bi ga skrbel. Lahko se povežem s tem. Včasih je hrana preveč mamljiva. Točno. Pomembno pa je, da poslušate signale svojega telesa.
Da, zmernost je ključna, še posebej, ko gre za prijazne obroke. Ste že kdaj imeli podobno izkušnjo? Vsekakor. Naučil sem se hitrati po bifejih. To je dobra strategija. Vse je v ravnovesju, kaj ne? Lekcija 23. Nastavitve filma. Ima veliko najljubših igralcev in igralk. To je zanimivo. Ali ima najljubši filmski žanr? Da včasih gleda žalostne filme, ki resnično vlečejo srce. Vidim, zakaj. Čustveni filmi so lahko zelo vplivni. Absolutno. Pozneje pogosto vodijo do globokih pogovorov. Ali tudi 6 uživate v gledanju žalostnih filmov? Včasih pa imam raje komedije, ki olajšajo razpoloženje. To je pošteno. Dobra mešanica žanrov ohranja stvari zanimive. Zagotovo. Lepo je raziskovati različna čustva skozi film. Lekcija 24. Globalna povezanost. Organizacija je imela pripadnosti na vseh 6 celinah z več kot 170 državami članicami. Vav, to je impresivno. Upravljanje tako velikega omrežja mora biti izziv. Vsekakor. Usklajevanje s toliko kulturami in predpisi je zapleteno. Lahko si predstavljam, kateri so glavni cilji organizacije. Osredotoča se na spodbujanje mednarodnega sodelovanja in razvoja. To je plemenit cilj. Pomembno je, da sodelujemo po vsem svetu. Da, in zahteva razumevanje in spoštovanje različnih perspektiv. Točno. Sodelovanje je ključnega pomena za reševanje globalnih izzivov. Navdušen sem, da vidim, kako se še naprej razvijajo in prilagajajo v prihodnosti. Lekcija 25. Pustolovščina čaka. Na pustolovščini se takoj sliši odlično. Nisem se mogel več strinjati z raziskovanjem novih krajev. Absolutno. Nekaj vznemirljivega je pri odkrivanju neznanega. Ste razmišljali, kam bi radi šli najprej? Nagibam se proti gorem, obožujem pohodništvo in svež zrak. To se sliši neverjetno. Razgledi morajo biti tam zgoraj osupljivi. Ja, in uživam v izzivu dobrega pohoda. Kaj pa ti? Vedno sem si želel raziskati živahno mesto, polno kulture in zgodovine. To bi bilo zabavno. Energija v mestih je lahko zelo navdihujoča. Točno! Načrtujemo naše dogodivščine skupaj, lahko bi bilo zelo zabavno. Lekcija 26. Glasbene izbire. Kaj pa učenje igranja saksofona? Sliši se kot zelo zabavno. Ali pa bi morda raje godalni instrument, kot sta violina ali violončelo? Vedno sem občudoval globino zvoka violončela. Violončelo ima lep, bogat ton. Resnično lahko vzbudi močna čustva. Točno, toda saksofon ima tako živahno, optimistično vibracijo. Res je, odličen je za džez in v glasbo prinaša veliko energije.
S katero menite, da bi bilo lažje začeti? Rekel bi, da je saksofon morda bolj dostopen za začetnike. Dobra točka. Mogoče bi moral najprej poskusiti. Lekcija 27. Jasna komunikacija. Strinjam se, bodimo jasni in vključimo določene datume za boljšo jasnost. To je odlična ideja. Pomaga vsem ostati na isti strani. Točno. Izogiba se kakršnikoli zmedi glede časovnih rokov in pričakovanj. Ali naj pripravimo e-poštno sporočilo, v katerem je opisano vse? Da, poudarimo ključne datume in naloge. Jaz bom poskrbel za to. Pomembno je učinkovito komunicirati. Absolutno. Jasna komunikacija je bistvenega pomena za nemoteno sodelovanje. Ko ga pošljemo, lahko nadaljujemo, da zagotovimo, da vsi razumejo. Odličen načrt. Naj bo ta projekt uspešen. Lekcija 28. Dobre poslovne prakse. Pomembno je, da se pogovarjate z ljudmi, preden govorijo z vami, zlasti v poslu. Strinjam se. Gradnja odnosov je ključnega pomena za razumevanje potreb drugih. Walton je tudi menil, da je treba dobre ponudbe dobaviteljev posredovati strankam. Da, preglednost v poslovanju gradi zaupanje in zvestobo. Točno. Ustvarja koristno situacijo za vse vpletene. Ste že videli primere podjetij, ki to dobro počnejo? Da, številne lokalne trgovine se osredotočajo na angažiranost skupnosti in poštene cene. To je spodbudno. Pokazuje, da lahko etične prakse vodijo do uspeha. Zagotovo. Gre za ustvarjanje pozitivnega učinka. Lekcija 29. Želje in želje. Te želje so zanimive, ker jih ne bi želel zapravljati. Da, pomembno je, da kar najbolje izkoristimo tisto, kar imamo. Mislim, da ne bi želel milijonov dolarjev, če bi to pomenilo izgubo svojih vrednot. To je pametna perspektiva. Bogastvo mora prihajati z odgovornostjo. Točno. Raje bi imel dovolj, da bi živel udobno in pomagal drugim. Enako se počutim. Gre za ustvarjanje ravnovesja v življenju. Da, in osredotočanje na izkušnje in ne na materialne stvari je ključnega pomena. Absolutno. Spomini trajajo dlje kot posesti. Ohranimo to miselnost, ko sledimo svojim ciljem. Lekcija 30. Inovacije v hrani. Večerja ali sladoledna solada morda preprosto skoči iz stroja. To se sliši futuristično. Predstavljajte si, kako priročno bi bilo to. Zagotovo bi prihranili čas pri kuhanju in čiščenju. Da, toda ali bi bil tako dober okus kot domači obroki? To je veliko vprašanje. Sveže sestavine običajno naredijo veliko razliko. Res je. Mislim, da je nekaj posebnega pri pripravi hrane sami. Strinjam se. Kuhanje je lahko ustvarjalen in prijeten proces. To je tudi način, da se povežete z drugimi pri deljenju obrokov. Točno. Cenimo umetnost kuhanja, medtem ko uživamo v sodobnih ugodnostih.
Lekcija 31. Prilagodljivo vodenje. Na koncu je prilagodljiv pristop k vodenju bistvenega pomena v današnjem svetu. Ne bi se mogel več strinjati. Prilagodljivost lahko pomembno vpliva na uspeh ekipe. Da, voditelji se morajo učinkovito odzvati na spremembe in izzive. Ste videli uspešne primere fleksibilnega vodenja? Absolutno. Podjetja, ki sprejemajo spremembe, ponavadi uspevajo v težkih časih. Impresivno je, kako nekateri voditelji spodbujajo inovacije s prilagodljivostjo. Točno, spodbujanje prispevka ekipe lahko privede do boljših rešitev. To je odlična točka. Sodelovanje je ključnega pomena pri vsaki vodstveni vlogi. Upoštevajmo ta načela, ko razvijamo lastne vodstvene sposobnosti. Lekcija 32. Spoznavanje novih ljudi. To je super slišati. Ste srečali vse v pisarni? Še ne, vendar sem že spoznal nekaj sodelavcev. To je dober začetek. Lahko traja nekaj časa, da spoznate vse. Ja, veselim se povezovanja z več ljudmi. Gradnja odnosov na delovnem mestu lahko močno vpliva na zadovoljstvo pri delu. Absolutno. Lepo je imeti prijatelje na delovnem mestu. Ste našli koga s podobnimi zanimanji? Ja, nekaj jih uživa v pohodništvu in aktivnostih na prostem, tako kot jaz. To je fantastično. Mogoče lahko skupaj načrtujete nekaj izletov. Lekcija 33. Poslovne osnove. Dejavnosti, povezane z ustvarjanjem in prodajo izdelka ali storitve, so fascinantne. Ja, res so. Katera so po vašem mnenju najpomembnejša funkcionalna področja poslovanja? Rekel bi, da sta trženje in prodaja ključnega pomena za doseganje izdelka. Vsekakor. Toda proizvodnja in storitev za stranke sta enako pomembna. Točno! Vsako področje mora sodelovati za splošen uspeh. Ste se sami ukvarjali s katerim od teh področij? Ja, opravil sem nekaj marketinškega dela in to je res koristno. To je super. Razumevanje vseh vidikov lahko resnično izboljša vaše sposobnosti. Zagotovo. To je neprekinjen proces učenja v poslovnem svetu. Lekcija 34. Javni prevoz. Odlično. Kako pogosto avtobusi vozijo na tem območju? Običajno tečejo vsakih 15 minut v vrhunskih urah. To je precej priročno. To olajša premikanje. Da, in pomaga zmanjšati čakalne čase, kar je vedno plus. Se vam zdi javni prevoz zanesljiv? Večino časa, ja, običajno je po urniku. To je dobro vedeti. Raje uporabljam javni prevoz, ko je le mogoče. Enako tukaj. Je okolju prijazen in pogosto manj stresen kot vožnja. Točno! Na to načrtujemo potovanja z avtobusnim sistemom. Lekcija 35. Srednja otroška perspektiva. Mislim, da mi je všeč, da sem srednji otrok. Lahko se povežem s svojo starejšo sestro in mlajšim bratom. To je zanimivo.
Biti v sredini vam pogosto daje edinstveno perspektivo. Točno, vidim obe strani stvari, kar mi pomaga pri posredovanju konfliktov. To se sliši dragoceno. Ali vam je lažje razumeti njihova stališča? Ja, vsekakor. Lahko sočustvam z odgovornostjo moje sestre in brezskrbnim odnosom mojega brata. Vendar mora biti ravnovesje. Kako to obvladate? Poskušam poslušati oba in dati nasvete, kadar je to potrebno. To je zrel pristop. Zdi se, da ima biti srednji otrok svoje prednosti. Res je, cenim vlogo, ki jo imam v naši družinski dinamiki.